Prihajajo iz majhnih podeželskih šol z malo učenci. Ne izbirajo, kdo bo nastopal v gledališki predstavi in kdo ne bo, ker se za vsakega najde kakšna vloga. Tako se je na 11. gledališkem srečanju podružničnih šol Slovenije predstavilo 7 podružničnih šol z 8 različnimi gledališkimi igrami. In kaj se bo danes tukaj dogajalo? Predstave. Kakšne predstave pa? Predstave, ki bojo za nagrado za bralno značko. Pa vi rade berete? Ja, včasih, kukor kdaj. Kaj pa je vaša vloga danes tukaj? Da bomo napovedovali igrce. In koliko igric bomo danes videli? 4. Kakšne pa? To pa še ne vemo, ker jih nismo videli. Sigurno bojo dobre. Srečal sem babico, zaželila si je rož. Srečal sem bogataša, ki je štel denar in govoril, delo, delo. Srečal sem obljubljenega klovna. Srečal sem malega princa, ki mi je dejal, kriti počasi. In jaz, kaj moram, če bi moja duša rada dobila krila? Kaj moram, če bi rad sedel na vlak domišljije in se popeljal v deželo sam? Mi smo veseli, da poteka tukaj srečanje gledaliških skupin podružničnih šol. Naša šola ima že tradicijo igravstva. Ne? Na naši šoli je, našo šolo je obiskoval tudi Rado Mužan, zelo znan igralec, ki je žal prehitro preminul. In on je bil tudi začetnik dramskega krožka. Najprej so sicer učiteljice začele, ampak potem smo pa iskali ljudi, ki imajo majhen več znanja o tem. In je imel več kot 10 let krožek na naši šoli. Zdaj imamo mlade učiteljice, ki so tudi same bile igralke pri njemu in vodijo 2 krožka. Mlajšo gledališko skupino, to je 2., 3. razred, in starejšo gledališko skupino, 3., 4., 5. razred. Ne? In letos vsako leto sodelujemo na Linhartovih dnevih. Večkrat smo že imeli tudi potem srečo, da smo šli na regijsko in Rdeča kokoška z učiteljico Blanko Valant in igralci 2. in 3. razreda so se udeležili regijskega srečanja v Kamniku in to nas zelo veseli in tam dobili dobro oceno. No, na tem gledališkem srečanju pa tudi sodeluje 2. učiteljica Nuša Poljanec, ki je vrsto let že vodi pri nas dramski krožek z Butalci, ko boste videli, da so pa tudi nekaj posebnega. In prav zaradi tega, ker smo vse članica Društva podružničnih šol, ki je v bistvu pokrovitelj gledaliških srečanj, smo se pač odločile, da bomo ta gorenjski del pokrile mi. In tako jih letos prihaja na našo šolo kar 9 skupin, celo z Koroške, z najmanjše šole. In to je šola, samo da pogledam, da ne bom kaj, osnovna šola Podgorje pri Slovengradcu, podružnična šola Razbor, ki bo zaigrala Obutega mačka. Je pa značilno za te koroške šole podružnične, da v bistvu imajo tudi kombinacijo od 1. do 9. razreda. In tukaj bojo igrali 9. šolci. Vzeli so si čas, pogledali si bodo Bled in gotovo odnesli lepe spomine nazaj na Koroško. Ja, tako kot vsako leto, najtežje najti delo, ki ga boš potem postavil na oder. Tako da sem si letos nekaj časa več vzela. Potem so mi pa pod roke prišli Butalci. Iz večjih koncev sem potem naredila neko priredbo na svojo starostno skupino, izbrala pač zgodbice, ki so otrokom nekoliko bolj blizu, ker Butalci so dokaj težki za razumeti še na tej stopni.
Potem smo se pa z otroci mogli najprej pomeniti o butalcih, sploh kaj vsaka zgodbica posebej pomeni. Šli smo skozi besedilo, ga skupaj najprej prebrali, potem pa kar hitro v prostor, ker nas čas zmerem drvi, tako da smo hitro začeli z delom v prostoru z besedilom. Potem so se ga pa dokaj hitro naučili, ker jim je bilo besedilo kar blizu, no, moram reči, po vseh teh pripravah. In z užitkom so ga tudi postavili na oder, no, tako da sem jaz tudi uživala zraven, ko sem njih gledala. Tudi veliko svojih idej so zraven predstavili, tako da je njeno tako skupno, naše skupno in tak naš skupen izdelek, lahko rečemo. Tako. Stražil ob napisu! Zakaj po noči? Zato, ker je dan v butalah lepo dnevi in je po noči tema in se je po pravici bati, da se bo tujec tri obedna ta nesnaga, tuj bo. Bo plazil lepo noči in ne bo videl naše neustrašne prepovedi. Aha. V primeru pa, da pride cefiza. Kri obedna ta nesnaga, tuj bo. In ne zna brati, bo bo 4 ura ponosno prebral, kar piše na tej tabli. Cefizlju najstrožje prepovedan vstop. Klicaj! Srečanje je potekalo v okviru Društva učiteljev podružničnih šol. To društvo obstaja že 20 let oziroma drugo leto praznujemo 20-letnico in zadnjih 6 let tudi tukaj v Ribnem prirejamo gledališko srečanje. Kakšen pa je namen teh srečanj, podružnic? Ja, namen je predvsem druženje, izmenjava izkušenj, izmenjava znanja, kajti vsaka podružnična šola ima organiziran pouk in dejavnosti nekako na svojstven način. Na srečanju se pa učitelji družimo in potem izmenjamo izkušnje, dobimo dobre ideje in tudi marsikatera rešitev pade na tem srečanju, pa tudi za podporo drug drugemu, kajti podružnične šole so majhne in to nas združuje. Ne vem, zakaj moram z vama vsak teden iti na izlet, ki je vsakokrat beden. Ker to med naše obveznosti spada in je že od dneva, da je taka navada. Pa daj mu to navado spremeniti, ker meni se danes res ne da iti. Manjetica, prosi, ne duhoviči in se obleci takoj in pripriči. Presneto in gromska strela, pa saj se še nisi niti oblačiti začela. Oče, kaj če danes ne bi šla, ne počutim se dobro in bi ostala doma. Manjetica, prosi, tudi meni da kakšen četvrtek ne usteza. A ljudje se želijo nas videti v živo, če nas ne bo, se njim lahko zdi sumljivo. Ampak meni ni všeč, tok ljudi naokrog si bolijo vame, tako da sem njihov bog. Da nisem več slišal takih besed, en je zad, drug je spet, takšen je pa človek. Čez 5 minut gremo, kočija že čaka, če se me oblečeš, greš pač taka. Za danes smo pripravili s prvim razredom Grad Gradič, četrti razred pa ima srečanja ali pozdrav malemu princu. In to je naslednja predstava. Koliko otrok pa sodeluje pri vaših gledaliških dejavnostih? Ja, tako pri Grad Gradiču je 9 igralcev, pri četrtmu razredu, to je pri srečanju, pa je 6 igralcev. Kaj pa nasplošno na vaši podružnični šoli, ali se veliko ukvarjate z gledališčem? Veliko, ker sem tudi član dramske skupine 2B iz Bohinjske Bistrce. In zdaj, ko sem v pokoju, sem se odločila, da bom imela tudi dramski krožek v srednji vasi. Tako da smo letos kar precej 3 igrce naredili, pripravili in smo jih tudi igrali v Češnici, v kulturnem domu. Pripravljamo zmeri za novo leto in pa tudi za materinski dan oziroma bohinjski praznik. A kdo si ti? Jaz, Teptulj. Zakaj pa se vam zdi gledališka dejavnost pomembna za otroke? Ja, predvsem zaradi tega, ker s tem otrok pridobiva neko samozavest, tudi večja si samopodobo
Pri nas imamo to srečo, da so že od prvega razreda naprej otroci kar postavljeni, vrženi tako rekoč na oder in se jim potem že v četrtem, petem razredu precej to pozna. Se pravim, to je v bistvu ta osebna rast, se tukaj res nadgrajuje. In najbolj ponosni smo, ko vidimo kakšnega našega bivšega podružničarja na kakšnih drugih šolah, tudi višja stopnja na predmetni stopnji, no, ali pa kasneje v srednji šoli, kot tako suvereno potem že sami vodijo program, odvodijo delček prireditve, tako da tukaj se mi zdi, da začnemo graditi, potem smo pa vsi skupaj zadovoljni, ko je nek cilj tak, globlji cilj dosežen. Ko pade zavesa gledališkega festivala, predstave ne ugasnijo skupaj z odrskimi lučmi, temveč živijo naprej, kjer le dobijo gledalce. Brez meja.